Dobro jutro. Vročina bo narasla in na dodajo se bo dvigovala para. Če vam ni jasno, o čem govorim, naj zgladim morebitne nesporazume z likalnikom. V likih bomo prvič likali. Dobro jutro, sem Erik Oblak, zbiratelj starinskih likalnikov, ampak likalnike zbiram samo do električnega. Obiskala sem ga doma, kjer ima največjo slovensko zasebno zbirko likalnikov. Ti na muzejsko označenih, dodatno okrepljenih policah prekrivajo stene kuhinje. Police so namenoma tak narediti, da bi to naj vzdržalo. Ne? Saj, jaz bom zdaj tak rekel, to je več kot tona, ne? Vseh likalnikov. Ne? Dobro, eni so mi že rekli, ne seri ga več, to je že zdaj pretežko, to se ti bo podrlo vse skupaj, ampak dobro, zaenkrat še vzdrži. In prav za vsakega, veste, koliko je težek? Ja, čisto za vsakega, do grama. Ne vem na pamet, ampak bomo pogledala pol tam v evidenco in vam povem do grama točno. Erik Oblak je delal v grafičnem podjetju, zdaj pa uživa upokojensko življenje. Likalniki ga spremljajo že od otroštva, zato ni čudno, da jih je v zbirki evidentiranih že 367. Zbiram že 54 let in to je pač že kar neka karijera za vsem, ne? Zato je pač tu toliko likalnikov, ker jaz sem začel praktično kot 12-leten fant. Prvi likalnik je prišel tak čist slučajno, ker je moja stara mama bila pač tukaj šivilja v tem prostoru praktično in je šivala za celo družino, plus tega pa imela dosti družinskih kolegov, naprimer ene v Lenartu, družino Kegl, ne? In za njih je šivala. In jaz, ko sem enkrat šel z očetom, pa z mamo, pa seveda staro mamo k njim tja, je stara mama vedno imela neki kup zašitih stvari, ali si mi jih je popravljala, ali na novo zašila. Ne? Ona to ni računala, teh stvari, ne? Ampak je dobila mogoče kake jajce, kako klobaso, kako vino, pa to je bilo dobesedno blagovna menjava. Ja? In tam sem jaz tudi dobil prvi likalnik, se ga lahko pokažem. To je likalnik Biedermeier. Takrat ga je ponosno postavil na nočno omarico. Še danes likalnik namenoma ni očiščen. Zbiratelj pravi, da želi ohraniti njegovo patino. Izdelan je bil med letoma 1815 in 1848 in je velik kot njegova dlan. V zbirki pa so še manjši eksponati. Ta podjetja so takrat že malo drugače študirala kot danes. So naredili tudi za otroke likalnike. Tudi te Biedermeier. Punčka recimo od te gazdarice se dobesedno s tem pač zravno igrala, pa istočalo se naučila vse skup, kako se to dela, ne? Erik Oblak je na svojo zbirko izredno ponosen. Večkrat me je opozoril, da imava za oddajo preprosto premalo časa in da bi lahko v likalnikih govoril tudi 3 dni skupaj. Vsak ima svojo zgodovino, zgodbo prihajajo z vsega sveta. Pravzaprav iz vsaj 35 držav. Ko ga dobi na dražbi, prek zbiratelja ali znancev, ga najprej očisti ali z elektrolizo, s finim peskanjem ali poliranjem. Vse delojoče, samo je praktično tak, ker je zdaj to že ščiščeno, pa to jaz ne bom daval recimo v tega neko oglje not, pa kuro, pa ne, ker tu so pa likalniki v glavnem na oglje, ne, tu se je not nabasalo oglje. Ko se je to razžarelo, tako vidimo recimo na žaru, ko se to razžari, takrat je bilo to vredo, ne? Ampak kak je pa to malo ugasnilo, je pa mogla ta gospodinja tak z roko dobesedno celi likalnik vrtet, da pri teh luknicah, ko je, ne, je prišel zrak not in se je bolj malo razžarelo spet vse skupaj, da je bilo dovolj toplo ali pa vroče, ne? Erik Oblak se na vprašanje, ali tudi sam lika, nasmeji in hudomušno pripomni, da pri tem pravilu pač dvigne roke. Zbirateljstvo je njegova strast, koniček, ki ga okolica po večini sprejema z odobravanjem ali vsaj zanimanjem. Je pa tak, da en nemški izraz je pa res, da pravijo, da tisti, ko nekaj takega zbira, da ima, oni pravijo Vogel in Kopf, ne? To se pravi, da ima ptiča v glavi, ne? Da ni dober, ne? Praktično, ker pač zbira nekaj takega, ker marsikaj reče, kaj boš s tem, to je staro železo, ne? Je veliko več kot samo to. Je del kulture, pravi zbiratelj, ki je skupaj z Manico Hartman izdal knjigo z naslovom Likalniki sveta iz zasebne zbirke Erika Oblaka, zgodovina likalnikov in likalnih pripomočkov. V podrobnem popisu najdemo tudi redke artefakte. Dragulja praktično jaz nimam, ker za mene so vsi zelo neko posebnost ima vsak. Ne? Ta recimo, to je kitajska pomvica. Ne? To še verjetno niste videla. Ne. To sem jaz imel enkrat, pa so se šli pubeci staviti, pa so pravili, da je to za kuhanje. Zajemalka, pa za kavo kuhati, pa ne vem, vse drugo, samo likalnik. Prvo sem vsega, čujte, to je likalnik. Vsega, ti si Jan Norka, pa to likalnik, to ne.
To je kitajska pongica. To je v začetku, ko so likalniki praktično zastajali, je bilo to med prvimi, take kitajske pongice. Ni čist med prvimi, ker prvo je bilo, prvo so likali dobesedno z gladili z ravnimi kamni, pol je bilo praktično kot kake steklene stvari, pol so bile glinene in prvo, ko pa so pa naredili Kitajci to pongico. Kitajsko ponvico je kupil na aukciji. Spominja se, da je imel izredno srečo, saj je bil v pravem trenutku na pravem mestu. Ko pripoveduje o nakupu, jo vrti in občuduje. To je iz mesinga vse, z izredno lepo ornamentiko. Slonova kost je gročaj in iz te slonove kosti je še ta menih izrezan. Ta je en od mojih, tako ste rekla vi kaj prej, diamant ali biser ali kaj, ta je praktično en najboljših, zato ker mi tudi vsi moji kolegi zbirateljski in Nemci in Avstrijci in Španci, teh je največ, dobesedno zavidajo, da sem z tega dobil. V likalnik, ki je res videti kot ponev, so vlili vrelo vodo, največkrat pa nasuli kar vroč pesek. In kaj je bilo najbolj zanimivo, ne? Da Kitajci so imeli že takrat kitajsko svilo. Zdaj pa kak to svilo, ko je čisto tanko, zlikat, ne? To pa je bilo tak, da so štiri Kitajke držali vsaka na svojem vogalu, ta peta Kitajka je pa s tem lepo gladila, ne? Ker svila je pa tudi toliko občutljiva, da kak je malo bolj toplo, samo skup se potegne in ne moreš nič več dobiti od tega. Ne? Erik Oblak v vsakem likalniku pripoveduje z nalezljivim navdušenjem. Moj napačen odgovor na vprašanje, kako se uporablja določen kos, pa ga vsakič znova razveseli. In res, obiskovalec bi med 367 kosi verjetno težko uganil, kako se uporablja najtežji eksponat, ki ima 17 kg in 91 gramov in je zato razstavljen kar na tleh. To je egipčanski likalnik. V Egiptu moški ne dajo ženskam peglat, ker oni pravijo, da so ženske, ne znajo likati dobesedno in hočejo imeti likano samo s takimi likalniki, tudi še danes, da ne te misle, da je to kaki štos. In to likajo z nogo. Boste sok? Me je prijazno vprašal gostitelj, največji zasebni zbiratelj likalnikov v Sloveniji. A zato preprosto nisva imela časa. Urni kazalci so se hitro vrteli, zato sva se, preden sva se razšla, ustavila še pri enem dragocenem predmetu. En med najstarejšimi likalniki pa tam ima tudi eno tako dobro zgodbo. To je ta likalnik in to je Sklaveneisen, se pravi pri naše povodene je to likalnik za sužnje. 350 let je star, takrat je bila gospoda, iz Francije je, gospoda v Franciji in je imela služinčat, da se prale, likale pa tak perilo. Ta likalnik ima tukaj v ročaju notri kuglico. In zvoni. Kaj pa je pomen te kuglice? Da je nekdo delal, ne? Da se ga je slišalo. Točno tak. Ker je bila tam tudi ena ženska, katera je kontrolirala ženske, katere so prale, likale, pa to vse skupaj. In ona, da ni rabila tam zraven stat, ne? Je bila v naslednjem prostoru in kak je to nehalo zvoniti, ne? Je rekla, čuj, kaj, zdaj boš nehala? Si nehala delati, gremo, ne? Današnji likalniki k sreči nimajo ugrejenega zvončka, a so za zbiratelja sodobni električni stroji popolnoma nezanimivi. Erik Oblak pravi, da so starinski likalniki obrtniške mojstrovine, ki so zdaj našle svoj prostor na njegovih policah.